Dober večer. Vlada in sindikati javnega sektorja dosegla dogovor, a bonitetne ocene še vedno padajo. Kako zaustaviti ta trend, bomo danes govorili s poslanko Pozitivne Slovenije in podpredsednico državnega zbora Renato Brunskole. Pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. Poglejte, predsednica vaše stranke in premierka Alenka Bratušek je nedavno omenila možnost, da bi Slovenija celo tožila eno izmed bonitetnih hiš. Menite, da bi to dejansko pomagalo pri zaustavitvi padanja pravzaprav bonitetnih ocen, ki, kot vemo, otežujejo oziroma dražijo državno zadolževanje? Mora biti je to tudi eden od korakov, da se to vrstna namigovanja ustavijo. Kakšna je pravzaprav škoda, ki jo delajo, ki se delajo pravzaprav v Sloveniji na tak način? V danem trenutku je težko oceniti, kakšna škoda se dela na ta način Republiki Sloveniji, vendar zagotovo to ni pozitivno sporočilo in si tega ne želimo. No, tudi sicer se zdi, da Evropska unija ni ravno najbolj zadovoljna z varčevalnimi ukrepi, ki jih je pravzaprav napovedala vlada. Kaj menite, da bi pravzaprav morala v tem trenutku storiti Slovenija, da prepreči prihod trojke? V danem trenutku se vsi skupaj zavedamo, da imamo še srečo do te mere, da se lahko še sami odločamo, na kakšen način urediti, torej zagotoviti javno finančno vzdržnost v Republiki Sloveniji, kako konsolidirati javne finance in vzpostaviti ponovno gospodarsko rast v Republiki Sloveniji. In kot je poudarila pred dnevi premierka o predstavitvi nacionalnega reformnega programa in programa stabilnosti, dokler se lahko odločamo še sami, pa čeprav v danem trenutku med slabimi rešitvami, da izberemo najmanj slabo med temi, je to za naše sreča. Torej imamo še čas, da se odločamo sami. Ne bo lahko, bo tudi hudo v tej smeri, ko gre za varčevalne ukrepe, ko gre za iskanje, kje privarčevati, kako zmanjšati dolg, vendar sem pozitivnega razmišljanja in mislim, da bomo zadeve v tej smeri rešili. No pa vendarle, ne, zdaj se je pojavljalo kar nekaj kritik, pravzaprav, da varčevanje ni edina možna pot oziroma, da pravzaprav na dolgi rok zavira gospodarsko rast, ker niža potrošnjo. Obstaja pravzaprav kakšna druga alternativa? Ja, seveda, lahko tudi v tej smeri razmišljamo in razpravljamo, vendar, kot je poudarila premierka in tudi predstavniki vlade, ministrice, ministri, gre v bistvu za to, da pri obrazložitvi, na primer, zakaj dvig DDV-ja. Danes so izvozniki tisti generatorji gospodarskega razvoja in tudi pomembni davkoplačevalci. In če gremo v dvig DDV-ja, tako zgornje stopnje za 2 odstotni točki, spodnje stopnje za 1 odstotno točko, tukaj ne prizadanemo naših izvoznikov, namreč pri njih gre za sistem poračunavanja davka in zatorej tukaj ne v najmanjši možni meri, ravno z dvigom DDV-ja, tako rečeno prizadenemo, najmanj prizadenemo gospodarstvenike, predvsem tiste najmočnejše, torej izvoznike. In če se osredotočim kot poslanka iz območja jugovzhodne Slovenije, največji slovenski izvoznik sedaj je Krka, drugi slovenski izvoznik Revoz, deseti slovenski izvoznik, če imam le prave podatke, je to podjetje Adria, pa naprej potem tudi Kolpa in tako dalje. Torej, ravno na območju jugovzhodne Slovenije, Dolenjske, Bele krajine, Posavje imamo zelo pomembne slovenske izvoznike in tudi pomembne, bi rekla, delodajalce in tudi podjetja, katere, če omenim Krko, za katero sem se tudi sama kot poslanka Pozitivna Slovenija zavzela še tudi v prejšnjem mandatu prejšnje vlade, da ne bi bilo prav, da bi se prodala Krka kot država, kot solastnik, da bi se umaknila iz lastnine in da bi se Krka kar tako odprodala. Namreč pri temu podjetju gre zagotovo poleg pomembnega delodajalca, generatorja razvoja, tudi za podjetje, ki mu gre tudi za pomemben
družbeni interes, vpetost v okolje, razvoj na področju športa in vsega ostalega v tej regiji. Mislim, da je prav tako, da se je Republika Slovenija odločila, da je to pomembna strateška naložba. No, menili ste dvig DDV-ja, ne, in da ne bo prizadel izvoznikov, pa vendarle dvig DDV-ja vedno prizadane najbolj pravzaprav navadne ljudi, potrošnike. No, pri dvigu DDV-ja zagotovo prizadane vse potrošnike, vendar, če gledamo, da zgornja stopnja DDV-ja, 2 odstotni točki, da gre tukaj za blago, za tisto potrošnjo, kateri tudi do neke mere v kriznih časih rečemo, da je to nadstandard. Torej, obleka v danem trenutku v večji meri predstavlja tudi to vrstno. Spodnja stopnja DDV-ja pa gre za proizvode, ki so tisti najnujnejši življenjski proizvodi, in ta 1 odstotek zvišanja bo pomenil manjše zlo, kot bi rekli, kot pa, če bi ponovno šli, in ravno tisto, kar ste na začetku omenili, vezano na pogajanje s sindikati javnega sektorja, če mogoče v neki meri skoči še na to področje, javni uslužbenci v Republiki Sloveniji po izračunih, odkar se je še za časa, že nekaj vlad nazaj, začelo z zavrčevalnimi ukrepi, so javni uslužbenci v povprečju, se je v tem času zmanjšalo na plačah javnih uslužbencev 8000 evrov, to obstajajo to vrstni izračuni, naj pa poudarim, torej v skupni masi varčevalnih ukrepov, to pomeni 1,2 milijarde. In kdo so to javni uslužbenci, veliko se o tem govori, gre tako za medicinske sestre v bolnišnicah, zdravstvenih domovih, kot tudi negovalke v domovih starejših, pa tudi vzgojiteljice v vrtcih in tudi vsa ostala še področja, tudi gasilci, policisti, vojska, učitelji, profesori. Torej, gre tudi za to področje, kjer je razmišljanje vlade, da se raje stopnjo dviga DDV-ja, da se tukaj poskuša biti čim bolj tudi pravičen v tej smeri in tudi vezano na javne uslužbence, da se zmanjšuje število javnih uslužbencev, kolikor se da na mehek način, kaj to pomeni z postopnim zmanjševanjem števila, upokojitve in tako naprej. Tako da ti ukrepi vlade, kot je premijerka poudarila, iskali, imeli, ker bilo je tudi nekaj očitkov, iz dneva v dan, iz ura v uro se spreminjajo odločitve. Seveda je bilo mnogo razmišljanj, mnogo variant, kam poseči kje. Bistvo je bilo v čim manjši meri prizadeti gospodarstvo, prizadeti in predvsem ohraniti delovna mesta v gospodarstvu in tudi drugod, vendar. Torej, in zato je bila ugotovitev dvig DDV-ja, ki je bil že sklep prejšnje vlade, torej že Janševa vlada je govorila o dvigu DDV-ja in v tej smeri se odločila. Tako da ta vlada sedaj je prevzela tudi določene ukrepe iz preteklosti, ki ni nujno, sedaj se celo je izkazalo nekajkrat, da niso bili najbolj premišljeni ukrepi, o čem govorim, ustavno sodišče je sedaj recimo ugotovilo, da so bile vezano na ZUJF, zakon o uravnoteženju javnih financ, ko je razveljavilo sklep, torej zakaj glede gre sedaj, pokojnin, tako je. Glede pokojnin. No, ampak če vseeno ostanemo za trenutek še vedno pri javnem sektorju, se vam zdi ta kompromis, vemo, pri varčevanjih, pri plačah nekaj več kot 100 milijonov evrov, zadosten, razumen v tem trenutku? V danem trenutku bi rekla, da ja. Nekateri sicer mogoče celo polemizirajo, da bi se lahko privarčevalo 158 milijonov evrov in da je dr. Virant oziroma vlada v tej smeri popustila kot preveč in da je 100 milijonov in tisto, kar sem prej poudarila, 1,2 milijarde se je že privarčevala v tem času varčevanj na javnih uslužbencih in vemo, kdo so javni uslužbenci in mislim, da je tukaj prav, da se tudi oni in njihovi družine morajo živeti in plače, ki jih prejemajo, medicinske sestre, vzgojiteljice in negovalke v domovih starejših niso visoke. No, pa se vam zdi nivo socialnega dialoga pravzaprav v tem trenutku zadosten, primeren, na pravem nivoju? Mogoče bi kdo rekel, da ni, vendar jaz mislim, da je.
da je na pravem nivoju in da tukaj je potreben kompromis enih in drugih. No, vi ste pred politično kariero dolgo časa delali v bančništvu, ne, in ob vseh teh novicah o nestabilnosti v bančnem sistemu se ljudje pravzaprav sprašujejo, ne, kako varen je pravzaprav naš denar, naši prihranki. Kako vi gledate na to? Imate sami morda še kaj prihrankov na bankah? Mene dosti krat, tudi v poslansko pisarno, obiščejo ljudje, ki so me poznali skozi celotno moje obdobje 17 let dela v banki. V danem trenutku se ljudje, državljanke in državljani, ki so varčevali skozi svoje obdobje, ne rabijo bati za svoje prihranke. Tudi ponavadi, nazadnje se je oglasila pri meni upokojenka, ki me je vprašala, kaj svetujem, ali naj odide v banko in pri varčevanjih 5000 evrov dvigne iz banke. Svetovala sem ji, da za prihranke jamči država in da v teh zneskih, v takšni obliki, da se zagotovo ne rabi bati. Sama, kar se tiče, ker so me vprašali o mojih prihrankih, tudi sama imam nekaj prihrankov v banki. Ne morem reči, da so to velike količine, zato ker tudi jaz imam družino in vedno znova je potrebno tudi poskrbeti tako za študentko, srednješolko, pa tudi vedno kaj tudi v drugi smeri nameniti sredstva, tako da tukaj nimam skrbi v tej smeri. No, za zdaj se vseeno zdi, ne, da se je vlada odpovedala tako imenovanemu kriznemu davku, ki vemo, da bi pravzaprav nekako posegal v prihodke pravzaprav vseh ljudi v Sloveniji. Menite, da nas ta ukrep vseeno čaka v naslednjih mesecih? Krizni davek je zaenkrat nekako predstavljen za obdobje v leto 2014, če bo to potrebno. Sedaj je bilo govora tudi o privatizaciji podjetij, od prodaje državnega premoženja. Premijerka je že predstavila tudi seznam nekaterih podjetij in tako dalje. Tako da tudi tukaj bo potrebno videti, ali bo in če bo potreben tudi ta oblika obdavčitve. In v nacionalnem reformnem programu je bilo predstavljeno, so bili predstavljeni 3 stebri. V enem od stebrov je vezano na procese odločanja, vezano na referendumsko zakonodajo, drugi steber v povezavi z gospodarstvom in tukaj je razmišljanje, da če bo šlo v odprodajo podjetij, da se ta sredstva namenijo nazaj v gospodarstvo oziroma nazaj za namene infrastrukturnih projektov. Torej, da bi gospodarstvo omogočilo še večji zagon, še večjo rast oziroma da bi s tem tudi privabili investitorje. Eno teh infrastrukturnih projektov, za katere je želja in interes tudi v naši regiji, je na eni strani kvalitetna oskrba z električno energijo, zagotovitev zanke, vse tudi do Bele krajine in Kočevske, pa seveda Dolenjske, na drugi strani pa zagotovo tretja razvojna os. O tem bova še kasneje, pa vendarle, ko ste ravno omenili privatizacijo podjetij, napovedano, ne, konec tedna je v Mariboru potekal shod delavcev, pravzaprav livarne in nekaterih drugih podjetij, kjer je napovedana privatizacija, s tem se seveda ne strinjajo namreč delavci. Menite, da je smiselno privatizirati teh 15 podjetij iz spiska, ki ga je pripravila vlada? Tukaj mislim, da bo do še potekala usklajevanja, tudi koalicijsko usklajevanje in dogovori, tudi o prioritetah in kako zadeve peljati naprej. Kot vidite, je vlada sedaj v zadnjih tednih tudi sprejela določene ukrepe za reševanje podjetij, kot je bilo Cimosa, Peka in tako dalje. Tako da tudi tukaj še ni vse rečeno, da se bodo vse zadeve tudi odprodale. Nekaj bo pa zagotovo potrebno in to tudi ne pomeni, da bo nujno to tudi slabše. Če se bodo s tem ohranila delovna mesta, če bo v tej smeri potem tudi potekala rast podjetja, širitev, to ne bo nič slabega. Ampak to je težko zagotoviti, ko je enkrat odprodano iz strani države. Zagotovo, vendar imamo pa tudi nekaj primerov dobrih praks v Sloveniji v tej smeri.
No, poglejte, po drugi strani ekonomisti že kar nekaj časa pravzaprav omenjajo, da bi bilo nujno potrebno oziroma da bi bila rešitev v krizi lahko tudi nepremičninski davek, kjer bi domnevno uspešno obdavčili predvsem lastnike praznih nepremičnin, se pravi ne bivanske, ampak predvsem te prazne, drugo, tretjo in vse ostale špekulativne nepremičnine. Zakaj se vlada pravzaprav še ni odločila za to, po vašem mnenju, oziroma vidite, da bi bilo to sploh smiselno? V zadnjem dnevu se sicer govori, da se to pripravlja. Ja, strokovnjaki, stroka, tudi vezano na privatizacijo podjetij, ima deljena mnenja. Nekateri tudi omenijo, zakaj se sploh v Sloveniji toliko govori in toliko boji, zakaj odprodaja, ne vem, tega podjetja, onega podjetja in tako dalje. Ravno tako tudi vezano na krizni davek in tukaj tudi vezano na konsolidacijo javnih financ, na uravnoteženje javnih financ, je veliko tudi razprave o tem, na kak način tudi bolj učinkovito pobrati davke. In tukaj gre tudi v povezavi z združitvijo davčne uprave in carinske uprave Republike Slovenije in govora je tudi in razmišljanja o davku na nepremičnine že v preteklosti, že tudi še dve vladi nazaj je bilo to zelo aktivno v proceduri, tako da mislim, da bo zadeva morala iti tudi v tej smeri. Če pogledamo v primerjavi s tujino, smo še vedno dosti prijazni v tej smeri. No, prejšnja vlada je pod streho spravila tako pokojninsko kot reformo trga delovne sile. Menite, da bi se morala vlada zdaj osredotočiti pravzaprav na to tretji veliki sklop reform in to je seveda zdravstvena reforma, o kateri se v Sloveniji že kar nekaj časa in kar nekaj vlad pravzaprav govori, pa ni do nje resno prišlo? Jaz mislim, da gredo sedaj zadeve tudi v tej smeri, da se tudi to področje, tudi ta reforma poskuša uskladiti oziroma, da tudi do tega pride, torej do realizacije le-te. Iščejo se možnosti in ugotavlja se, da so v nekaterih delih še možnosti, da se tukaj tudi privarčuje, vendar sama osebno sem na stališču, da je potrebno poskrbeti in to tudi poudarja predsednica vlade, da pri varčevalnih reformnih ukrepih je potrebno gledati na to, da se ne bo prizadelo segment prebivalstva, ki danes živi z minimalnimi prihodki, z najnižjimi pokojninami in da tukaj ostajamo socialna država. No, s pokojninsko reformo vsi niso bili zadovoljni, tudi z reformo trga delovne sile seveda ne. Menite, da bi morala ta dva oziroma ti zakoni pravzaprav biti v kratkem pravzaprav spremenjeni? Obstaja tudi ta možnost, čeprav se ne bi upala danes v tem trenutku že karkoli o tem prejudicirati, ker namreč, če pogledamo pokojninsko reformo, če bi bila tista prva varianta že v času Pahorjeve vlade sprejeta, bi bila še prijaznejša od te, ki je bila sprejeta v prejšnjem mandatu. Kaj se je pravzaprav v teh mesecih spremenilo, da je za vašo stranko in pravzaprav tudi za nekatere druge vladne stranke postal projekt slabe vlade, pravzaprav, ki se mu je v preteklosti precej nasprotovalo? Slabe banke. Slabe banke, tako. Ja, ne, slabe vlade. Pravzaprav spet spremljiv. Ko je predsednica vlade oziroma celotna ministerska ekipa bila seznanjena tudi poslanke in poslanci z dejansko situacijo v Republiki Sloveniji, kar se tiče javnih financ, kar se tiče dolga in vseh ostalih povezanih zadev, smo prišli do ugotovitve, da bo nekaj potrebno korenito spremeniti in narediti določene posege. Seveda je tukaj tudi stroka, ekonomisti, strokovnjaki so tukaj v veliki meri še pripomogli k temu in zatorej je prišlo do spremembe odločitve. Kateri ukrepi bi pravzaprav v tem trenutku poleg tega varčevanja morali biti sprejeti, da bi se pravzaprav gospodarstvo ponovno zagnalo? Ja, seveda, kar se tiče vseh ukrepov, kateri bi morali biti sprejeti, je tukaj zagotovo na kak način, kot vi pravite, kaj je tisto, kar bi dvignilo gospodarsko rast. Gospodarstvo pričakuje, da bomo spodbujali tiste, ki so že danes konkurenčni. In tukaj mislim, da gre
smer v smeri spodbujanja konkurenčnosti, torej tudi, če bo prišlo do odprodaje določenih podjetij, da se bodo sredstva namenila za spodbujanje in podporo inovativnosti, torej večji meri inovativnosti, konkurenčnosti oziroma tudi podpora vsemu temu, kar bo dalo nova delovna mesta. Torej tudi spodbujanje zaposlovanja mladih, sedaj že lahko to spremljamo, da tudi zavodi za zaposlovanje, programi, ki so tudi v smeri večjega zaposlovanja, tisti, ki so danes žal bili nezaposleni, mladi, stari, do 30. leta pa lahko ugotovijo, da sploh še niso bili prav zaposleni, temveč samo preko servisov in tako dalje, torej v tej smeri, pa tudi vsa tista podjetja, ki bodo zagotavljala tudi recimo gremo v smeri lokalne samooskrbe, torej tudi to na področju prehrambe, prehranjevanja, na drugi strani samozaposlitev, da ko sem govorila o tem področju kmetijstva, dopolnilnih dejavnosti na kmetiji, da bi se tudi izobražali mladi, ki imajo doma zemljo, tudi usmerili v ta področja, potem pri gospodarstvu pa raziskave in razvoj. Minister za gospodarstvo v veliki meri spodbuja to smer, pa tudi enakomernejši razvoj Republike Slovenije v tej smeri. Nedolgo tega je minister za gospodarstvo, magister Stepišnik, obiskal Dolenjsko in Belo krajino, tako Krko, Ravos, Adrio, bil je pogovor z županom in pa potem na območju Bele krajine, tudi na mojem poslanskem večeru, kjer so se predstavniki tako gospodarstva kot tudi obrtnih zbornic in pa župani, torej lokalnih skupnosti in državni svetnik udeležili tega in tukaj je ravno poudarjal konkurenčnost, raziskave in razvoj, torej tudi vse te smeri, ki bi dale tudi povezovanje z obrtjo in podjetništvom. Torej, da se poskuša gospodarstvo zagotoviti delo tudi obrt in podjetništvu, torej, da bi tudi v tej smeri vendar, njegov poudarek je bil tudi, da bodo podjetja, tudi samostojni podjetniki, obrtniki, morali gledati na to, da bodo konkurenčni. In tega si zagotovo tudi želimo. No, poglejte, ste edina belokranjska poslanka, torej prihajate pravzaprav iz območja, ki že vrsto let posluša obljube različnih vlad in politikov o tem, kdaj bo zgrajena pravzaprav tretja razvojna os. Kakšne so v tem času vse ostrejše krize in varčevalnih ukrepov pravzaprav realne možnosti, da se ta projekt premakne naprej? Res je, tretja razvojna os je tisti projekt, katerega sem sama, tako kot so prej že pred menoj župani, nadaljevala in ga tudi spodbujala in vesela sem bila 3. julija 2008, ko so se takrat oba župana, gospod Fabjan, gospod Bukovec in jaz kot županja Metlike, smo se vsi skupaj poenotili, skupaj z našimi občinskimi sveti takrat, o poteku trase tretje razvojne osi. Potem je z naslednjim mandatom tudi sama kot poslanka, sva skupaj s kolegom Vebrom, danes predsednikom državnega zbora, oba kot predstavnika območja Pokolpje spodbujala in podpirala, da je bil sprejet strani vlade program spodbujanja konkurenčnosti in razvoja Pokolpja. V tem programu je pomemben projekt v znesku, čisto točnem ne bi danes govorila, ampak več kot programa, več kot 500 milijonov evrov, tudi program tretje razvojne osi, južni del in pa tretja za območje Kočevskega. Sama sem bila pred nekaj dnevi tudi na razgovoru pri ministru za infrastrukturo in prostor, ravno tudi v povezavi s tem pomembnim projektom. Tudi minister sam kot prebivalec Novega mesta je tisti, ki zelo dobro pozna celotno to območje. Sam je tudi povedal, da se je seznanil s tretjo razvojno osjo projektom, tako od Koroške vse do Bele krajine, da se tudi zaveda sam, kaj bi ta projekt lahko tudi razvojno pomenil, tudi za gradbena podjetja, za gradbeni sektor, za samostojne podjetnike, ki se ukvarjajo s to dejavnostjo. In pa tudi o tem sama sem poudarila, da je območje Dolenjske in Bele krajine, posebej Novega mesta, gospodarsko središče jugovzhodne Slovenije. In da to središče danes, s tem se tudi župan strinja, nima kvalitetne obvoznice, tako vzhodne, tako zahodne obvoznice in da v enem delu, mimo Krke in Revoza,
proti Beli krajini, je to že trasa tretje razvojne osi. In tudi, če danes slišim v Novem mestu še nekatere pomisleke, vidim krajevne skupnosti Ločno Mačkovec, in ker je v programu Pokolpja, tudi so namenjena že določena sredstva za tretjo razvojno os, da naj se prične graditi s tunelom pod Gorjanci, prvi odsek državnega prostorskega načrta je sprejet, torej tudi tunel pod Gorjanci in naj se prične graditi tunel, naj se prične seveda prej odkupiti zemljišča, že lahko v letu 2013, kot je bilo v terminskem planu in bi se lahko potem že leta 2014 pričelo za gradnjo. Res pa je, da tudi vzor Republike Hrvaške javno-zasebnega partnerstva je mogoče lahko ena od pomembnih rešitev. In še ena stvar, ki se mi zdi zelo pomembna. Tretja razvojna os, južni del, pomeni, da bi lahko paneevropski cestni koridor. Imamo avtocesto do Novega mesta. Sedaj je ena mrtvi del nepovezanosti, kvalitetne cestne povezanosti, ravno iz območja Novega mesta proti Beli krajini. Na eni strani proti Metliki, proti mednarodnemu mejnemu prehodu Metlika, ki je po rangu poleg Obrežja v tem delu največji mejni prehod, in pa na drugi strani iz Novega mesta tudi proti Vinici, kjer je tudi mednarodni mejni prehod in je tudi avtocestno omrežje Bosiljevega. Lansko leto je območje Hrvaške pri Netretiču izgradilo čvor Novi grad in se navezalo na avtocestno omrežje Zagreb preka Split. In iz Metlike je 9 km do tega avtocestnega omrežja. Zatorej, mislim, da tretja razvojna os v Beli krajini je nuja. Ta povezanost bi pomenila tudi razvojno velik povozanost. Gospodarski preboj. Tako je. Dobro. In o tem govorimo. Krka ima na primer tudi v Jastrebarskem svoj obrat. Mogoče bi na eni strani se sedaj širi tudi z obratom v Krškem. Mogoče bo pa razmišljalo tudi o obratu v Beli krajini. Dobro, videli bomo, kaj se bo iz tega razpletlo. Najlepša hvala za vsa pojasnila in udeležbo v našem studiu. Hvala lepa, jaz pa želim še naprej uspešno delo, tako televizijo Novo mesto, vaš kanal in pa tudi vsemu gospodarstvu celotnega območja jugovzhodne Slovenije. Vam, cenjene gledalke in gledalci, pa seveda želimo prijeten večer še naprej. Bodite z nami spet čez 14 dni.